pripravljen noben drug film. Zdaj izpostavljamo, počasih recimo zdaj, so recimo potekniški tudi, pa namestno tudi veterinarci, da se tudi imajo te divane posode za čuvanje zemljenja, pa tako zemljenja, pa da ne toliko še ne take pravilne sisteme. Problem, da se ga moramo vsi pravzaprav zavedati in lotiti, sam očitno, da se ga še ne. Ne? In je treba vplivati na šole, na učitelje in najprej učitelje začeti izobraževati in dopovedati pravzaprav, kaj gospodarstvo, kaj družba radi. Ne gospodarstvo, družba. Ker če ni gospodarske veje, pol seveda... Drugo, kandidati Gorenje, so bili drugi, ne. Ampak smo mi to zagrabili, ker smo videli neko poslovno priložnost. Zdaj, se pravi, jaz mislim, da bi moral biti neki rizični sklad, ki se napaja z nekimi ali krediti, ali seveda, tukaj bi mnogo za podjetništvo je tako, če ena firma od desetih uspe, je to že uspeh. Se pravi, devet, jim je pa treba dati možnost za to. Izmed teh desetih bo pa morda ena uspešna. Včasih jaz toliko ne sledim, jaz mislim, da so vse, da se tudi hitro... Ja, v nekaj urah ali dve dneh se da še nekaj. To je ena plat, ne? Ena plat je ta administracija, recimo. Potem so pa še druge plati. Davčna zakonodaja mora biti prijazna, mora biti podjetništvu prijazna, ne pa sovražna. Jaz trdim, da do leta 2001 je bila sovražna, ne prijazna. Tlele na tem področju se je v tem mandatu, ko je ta vlada veliko naredila, ne? Kaj pa mislite o tem udeležku delavcev na dobičku in delnicah in to, kar je zdaj v klopu sprejeto? En del so mi pa dejansko zamotnili, so mi pol vrnili čez 6 let. Seveda, takrat so mi zaračunali za nazaj 30,5% obresti, pol pa so ugotovili, da je narobe, so mi denar vrnili. Vendar jaz sem dal tožbo proti državi, ki je še odprta, obresti so zdaj obresti. 6 let so imeli denar in do 23 milijonov in seveda nismo mi pripravljeni plačati obresti. To ni pošteno. Veste, če sem jaz moram plačati kot podjetnik države obresti, če zamudim, potem mora tudi mene država plačati mene obresti, ker se je sama pokesala, se je sama rekla, da ni prav naredila, zato me je povrnila.